čist eno kratko, pol minute. Kaj? Pol minute, eno ja, kratko. Ja, za glasbeni predah, pol minute harmonike in Lojzeta Slaka. Kar dej, dele. Rekl je pol minute, ja. Kdo si upa reč Lojzetu Slaku ne? Jaz že ne. Frizerske. Kaj? Frizerske pol minute. Aj, ok, frizerske. Aha, smo že, no, kar dej. Nekaj boste videli, Lojze je dubil prvo. Zdaj moramo še to zaigrati. Moramo to zdaj zaigrati. Kjera je bila ta zdaj? Ne vem. Povej. Ja, to je ona, ki on je od ko kliče, ne vem. Razložim. Dej, prosim. Namreč ta polka mi je enkrat prišla pod prste na veselic, ko sem bil zelo razigran in sem tole odigral, naslova pa še danes nimam. No, evo, ne vem se kliče. Kaj? Ne vem, ne vem, no dobro, ne vem. To je bila skladba, ne vem, priznana skladba Lojzeta Slaka. In zdaj je na vrsti finalni del.